Evo ti, po dobrom času pri bautku spet kamin se ogreva v ta pravo temperaturo, malo pečenja, malo ono. Danes je bilo na izi, sobota. April 24, to je samo pri bautku. Da vidimo, kaj pečemo pod peki veliki. No, evo, pa, evo ti slastne rebrice, prva klasa pri bautku. Povedite, kako lepo čvrči. To je samo pri bautku. Evo ti, pohod je končan. Zdaj vidimo malo podpeko. Evo ti, krampir narezan na krhle. Se lepo peče. Lep krampirček, sam pogledajte, to je pri bautku. To je samo pri bautku. Kako lepo. Malo kaj diši, to je pri bautku. Moram pa vam povedati, kaj sem prehodil vse. Sem začel razmišljati že od naslednjem drugo leto pohodu, ki Slovenija je zelo lepa. Zelo lepa, polnama skrivnosti. Ne vem še točno lasje, ampak imam pa namen iti. En plan je, da bi šel naredil križ po drugi strani diagonalo, in to je, ali bi šel iz Planice smer Novo mesto, ne vem koliko še kilometrov, to bomo še vse pregledali, ali obstaja opcija, da bi šel čez Vršič, Novo Gorica, po vseke dol, pol na Postojno, na Cerknico, bloke, velike bloke, Novo Vas, Kočevja in proti Novo mestu, do konca, do meje. Ne vem, še nič 100%, ampak delamo že plane za naprej, da bom Slovenijo prečesal, imam plan prečesati na vse možne načine, da bom edini Slovenec, ko Slovenijo čez prečesal na križ-kraš. To je pri bautku, poglejte. A veste, kako se reče pri bautku? Kako se govori? Pri bautku. Na zdravje. Zlahna kapljica. To je pri bautku. Evo. Pogledajte, temperatura. Skoraj en mesec kamin je laufal. Ampak ni še 100%, ko mu hodil, kaj mu naredil, da mi saj planiramo. Če pa kaj rekel, da je 100%, pol pa je. Po edino, če prije kakšna bolezen, karkoli, če ne, se ne ostavi. Zdaj bomo vedeli, kakšen mesec, dva bomo že predvidno načrtovali, kje ne bi hodil. Lahko se prijavite, pridružite. Ampak, če greste z mano, ne tako, ko ste samo govorili, kaj boste vse naredili, pa niste nič naredili, samo blabali ste. To še veste, na koga leti. Jaz, kaj če enkrat rečem, pri mene je beseda prva in zadnja.
Bavdek je edini je samo Bavdek. Pa lep preostalih vikendov vam želim, pa dober tek.